Zbornično združevanje kmetov v Sloveniji se je začelo pred več kot 80 leti. Danes zbornica zastopa interese svojih članov in jim nudi brezplačno pravno, ekonomsko in tehnično pomoč v gozdarstvu in kmetijstvu. Danes je z nami predsednik zbornice Roman Žveglič. Prijeten pozdrav. Lep pozdrav. Najprej bi vas vprašala, koliko živinorejcev imamo v Sloveniji? Ja, po teh podatkih moramo povedati, da v Sloveniji imamo še slabih 70 tisoč kmetij. Ne? Poprečna velikost kmetije je okoli 7 hektarjev, redijo pa seveda tam nekje 6 glav. Ampak samih živinorejskih kmetij je pa seveda precej manj in to je okoli 16 tisoč 500 kmetij, ki redijo mlado pitno govedo in okoli 5 tisoč 500 kmetij, ki molzejo mleko. Kako so kmetje obvarovali prirejo mleka pred tujo konkurenco? Ne, sej pred tujo konkurenco ne moreš obvarovati na administrativni način. Lahko ga obvaruješ samo z boljšo organiziranostjo, z večjo proizvodno. Ne? V Sloveniji se zmanjšuje ta trend kmetij, ki proizvajajo mleko. Povečuje se pa število krav na kmetijo in mlečnost. Tako da smo v lanskem letu v Sloveniji ali pa slovenski kmetje prodali slabih 600 tisoč ton mleka, ne? Ali zaradi slabe 3% več kot leto prej. Ne? Kaj pa meso slovensko? Proizvodna česa je najbolj pogosta v Sloveniji? Ja, največ je seveda stalež govedi. Na drugem mestu je prašičereja in potem sledi še ta perutnina ter drobnica. Govedoreja je seveda najpomembnejša panoga. Mi smo samo oskrbni z govedom. Res pa je, da veliko število govedi gre v izvoz, po drugi strani pa seveda potem zelo veliko mesa se uvozi v Slovenijo. Lahko seveda za podatek, ne, mogoče v lanskem letu je bilo 118 tisoč govedi zaklano v Sloveniji. Kako slovenski živinorejci skrbijo, da so konkurenčni na trgu kljub poceni izdelkom? Slovenski govedorejci nismo konkurenčni na trgu, zato ker imamo seveda majhne kmetije, so razdrobljene kmetije, majhne reje, tako da je slovenska govedoreja, bom rekel, predvsem ta prireja, če je prireja mleka, v bistvu tržno dobro organizirana, slovenska prireja govejega mesa je netržno organizirana in je to, moramo reči, bolj na ravni ljubiteljskih kmetovanj. Primer, 16 tisoč 500 kmetij redi mlado pitno govedo, ne? Od tega jih 90% teh kmetij redi manj kot 10 glav mladega pitnega goveda. Ne? Tako da je pa seveda skupna vsota, pa potem pride velika. Ne? 80% govedi, ki so v Sloveniji zredi, je iz teh majhnih rej pod 10 glav mladega pitnega goveda. Stopnja samooskrbe v Sloveniji? Ja, stopnja je seveda zelo različna, ne? Pri mleku smo nadpovprečni, pri govedi smo tam, ne? Vse ostalo je pa seveda manj kot pojemo, ne? Se pravi od prašičev, tukaj smo zelo slabi, dobrih 30%, tudi zelenjava je tam nekje. Ne? Pač Slovenija je le bolj ta, bom rekel, travnata površina in zato je seveda prireja mleka in mesa tista glavna tržna proizvedenost slovenskih kmetij. Kaj pa čebelari? Jih je veliko v Sloveniji? Koliko medu proizvedajo? Ja, čebelarjev je veliko, tam okoli 11 tisoč jih je v Sloveniji, to je več kot 200 tisoč čebeljih družin. Poraba medu se pa seveda giba tam od slabega kilograma do enega dobrega kilograma po prebivalcu. Slovenski kmetje se povezujejo, združujejo, koristijo usluge zbornice? Ja, zdaj, združevanje je odvisno zdaj na katerim delu. Ne? Zdaj, na poslovnem delu je ta organiziranost po določenih panogah šibka. Dobra je ta organiziranost pri proizvodnji mleka in prodaje tega mleka. Na vseh ostalih sektorjih je pa seveda slaba, najslabša je seveda, lahko rečemo, pri
na zelenjadnem sektorju, se pravi pri zelenjadnicah in pri vrtninah. Ne. Tukaj seveda v glavnem vsak poskuša tržiti svoje in je premalo teh organiziranosti. Zdaj upam, da bomo v daljnih korakih naredili na take zbirne centre, pogodbe terminske in tako naprej. Seveda pa je tukaj rabimo pa tudi razumevanje trgovine. Koliko članov ima Kmetijsko-gozdarska zbornica Slovenije? Ja, Kmetijsko-gozdarska zbornica je, se pravi, člani so obvezni po zakonu. Imamo dobrih 104 tisoč članov, tako da, se pravi, fizičnih oseb kmetov. Imamo pa seveda tudi še tam 1800 članov pravnih oseb, to so pa kmetijska podjetja, SPI in DOI. Kako deluje zbornica? Zbornica deluje v dveh delih. Ne. Eno je ta tako imenovani voljeni del, zastopstveni del, ne. Se pravi, kjer člani izmed sebe volijo svoje predstavnike v organe zbornice. Ne. Drugi del je pa ta del, se pravi, javne službe kmetijskega svetovanja, ki pa seveda je v okviru zbornice, vendar te stroške pokriva država, svetovanja. Prav ta svetovanje, ki ste omenili, je zelo pomemben del zbornice, sploh za končnega uporabnika. Na kakšen način deluje to pri vas? Ja, gledajte, svetovanje je organizirano v 8 kmetijsko-gozdarskih zavodih. Po celi Sloveniji imajo se prav specialistične službe, kot so strokovnjaki za zelenjavo, živinorejo, vinogradništvo, vinarstvo in potem seveda splošni svetovalci, terenski svetovalci, kateri seveda kmetom svetujejo na področju same tehnoloških rešitev, po drugi strani pa seveda jim pomagajo tudi pri tem administrativnem bremenu, kateri je pa ob tem, ko smo šli v Evropsko unijo, zelo velik in ravno na tem delu svetovalci največ delajo in pogrešamo tukaj to, da bi se tukaj ta delo svetovalcu zmanjšalo in da bi bilo več na tem strokovnem delu. Kako se pripravljate na novo SKP? Ja, na novo SKP se seveda zelo intenzivno pripravljamo, ne? Se pravi, zdaj je v pripravi ta strateški načrt skupne kmetijske politike. Mi seveda sodelujemo z, po eni strani se organiziramo po naših območnih enotah, po naših nižje rangiranih organih zbornice. Tam seveda kmetje povedo pripombe, dajo pobude, kaj bi bilo boljše v novem obdobju. To seveda potem predebatiramo na organih zbornice in seveda poskušamo usklajevati z ministrstvom za kmetijstvo do tistega končnega naloge, ki potem seveda roma v Bruselj na potrditev. Dobro, najlepša hvala za vaš pogovor in predstavitev Slovenske kmetijsko-gozdarske zbornice. Hvala za povozilo in lep pozdrav vsem hrvaškim kmetom, tistim, ki pridelujejo hrano.